minimum zvončka. Lep dober večer vsem prisotnim, vsem novo izvoljenim, še nepotrjenim svetnikom in pa seveda vsem, ki ste prisotni, torej občinski volilni komisiji in ostalimi, lepo pozdravljeni na prvi konstitutivni seji. V skladu s poslovnikom bi prvo konstitutivno sejo moral voditi najstarejši občinski svetnik, v tem primeru je to gospod Mite Draščak, starosta našega občinskega sveta, ki se pa zaradi zdravstvenih ovir je predlagal, da sejo vodi gospod Mirko Antolovič. Pred vodenjem, preden mu podam pa to žezlo za vodenje, moramo po tem predlogu glasovati. Zdaj glasovali bomo s pomočjo teh elektronskih naprav, vsi tisti, ki so bili že svetniki, poznate, ostali, glasovanje je zelo enostavno, glasuje se na zeleni ali rdeči gumb, zeleni je za, rdeči je proti, če se kdo zmoti, lahko popravi, torej da pritisne pravi gumb. Daljinec ne usmerjate v projektor, ker so, kot časih nagaja, tako če so preč stran dajali, tako da se pa bo na ekranu izpisal tisti, ki glasoval, se bo zasenčilo njegova številka. Tako da dajem na predlog, na glasovanje dajem predlog, da prvo konstitutivno sejo vodi gospod Mirko Antolovič. Prosim za glasovanje. Zaključujem glasovanje. Ena in 20 za, nič proti, ugotavljam, da je predlog sprejet, zato prosim gospoda Mirka Antoloviča, da prevzame vodenje seje. Dobar večer tudi v mojem imenu. Zahvaljujem se za zaupanje in seveda pooblastilo se strani najstarejšega kolega tega občinskega sveta. Iskrene čestitke novo izvoljenemu županu, kot je že prej rekel, še nepotrjenemu, kakor tudi vsem svetnicam in svetnikom. Začenjamo prvo redno sejo, konstitutivno, ki jo sklical dosedanji župan. Sejo občinskega sveta občine Vrhnike v skladu s 15b členom zakona o lokalni samoupravi in 9. členom poslovnika občinskega sveta občine Vrhnike na podlagi predloga najstarejšega člana občinskega sveta Vida Draščka in potrditvi sveta vodi Mirko Antolovič, tako kot je že prej odločeno. Za sejo za danes sta se opravičila gospod Ožbej Šteblaj in dr. Benjamin Leskovec. Drugih praznih sedežov ne vidim, kar, no, evo še eden se je priključil, tako da smo v popolni, tako rekoč, sestavi razen dveh opravičil. Dnevni red za sejo ste dobili po pošti, o dnevnem redu se v skladu z 8. členom poslovnika ne razpravlja in ne odloča. Na današnjo sejo smo povabili predstavnike medijev, občinske uprave ter občinsko volilno komisijo. Gradivo ste dobili po pošti, prejeli ste tudi navodilo, kako se glasuje, kako se prijavlja k razpravi in druga navodila za uporabo glasovalne naprave. V skladu s 54. členom poslovnika se seja snema. Dnevni red prve redne seje je sledeč. Ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov sveta, pod dve poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana, tretja točka imenovanje komisije za potrditev mandatov v članov sveta in ugotovitev izvolitve župana, torej mandatne komisije. Četrta točka poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov članov sveta. Peta točka poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Šesta točka prisega župana in sedma točka imenovanje komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. O dnevnem redu se ne, kot je omenjeno že prej, ne razpravlja in ne glasuje.